če bi iskal nekaj, kar bi doma imel živega poleg svojega človeka, prijatelja, otrok, vnukov in tako naprej, so zagotovo to mali hišni ljubljenčki. To so domače živali. To so tiste živali, ki nam povzročijo pravzaprav veliko več lepega kot pa v smislu dela, bi lahko rekel, tistih turobnih trenutkov, ko pravzaprav ne vemo, kaj bi naredili takrat, ko ni prehrane, takrat, ko nam zbolijo in tako naprej. In pravzaprav z njimi je vedno križ. Otroci si jih zaželijo, starši pa jih potem naprej redimo. In neizmerno veselje ti mali hišni ljubljenčki dajejo tudi takrat, kadar z njimi tekmujejo. Ja, prav lepo ste slišali, tekmovanja v tem našem evropskem, v tem našem svetovnem prostoru so velika in tudi denar, ki se vrti okoli teh tekmovanj, je velik. No in poslušajmo, kaj in kako in na kakšen način pravzaprav razmišljajo v Brežiškem društvu rejcev malih živali. Temeljno vprašanje se postavi takrat, ko rečemo, na kakšen način v simbiozi vse živo živi na tem našem planetu. In takrat se veliko krat pogovarjamo, če nam je to prav ali pa ne, o tem, kdo koga izkorišča. Življenje pa je neka simbioza. Velikokrat pa si nekaj živega zaželimo, bodi si zaradi tega, kar nam je dolgčas, bodi si zaradi tega, kar potrebujemo pomoč. Ali pa, tako kot mali ljubljenčki, male živali, takrat, ko nam je morda v hiši dolgčas. Ne bom rekel, da vedno takrat, ampak v tem socialnem smislu poiščemo prijateljstvo teh takrat, ko zmanjka mogoče na drugi strani človeka. In tisto, kar je lepo, lahko rečem samo to. Kadar govorim o društvu ljubiteljev malih živali, o društvih rejcev malih živali, lahko rečem, da je za te živali nadpoprečno poskrbljeno. Pa bo spet nekdo rekel nadpoprečno. To ni prav, potrebno jih je postaviti v neko drugačno okolje, v neko primarno okolje, naravno okolje, kot se temu reče. Ampak mi smo si življenje postavili po svoje. In tu je seveda potrebno razmišljati z rejci, z društvi malih, zarejo malih živali, s tistimi, ki znajo poskrbeti za njih, lahko rečemo, na najlepši način. No in poslušamo, kako so to postorili v Brežicah. Najprej, seveda, naredili smo veliko delo, ker smo mogli to razstavo tehnično izvesti, se pravi postaviti vse skletke, živali vseliti, pripraviti za ocenjevanje, ki je potekalo v petek. Dopoldan smo imeli šole in vrtce brezplačni ogled, voden ogled, tako da smo spoznavali mladino z našim dejavnostjo. Po ocenjevanju seveda potem se podelijo prva mesta, se pravi šampioni posameznih pasem, barov, vrst. In seveda potem smo odprli za razstavo za vse obiskovalce, ki poteka še pač do konca nedelje. Dajte mi sedaj počas po posameznih vrstah živali in po posameznih pasmah povedati, kaj ste ocenjevali, kaj je tisto, vsi naši gledalci tega pravzaprav ne vedo. Ja, mi, naši člani, se pravi 45 članov razstavljate živali, skupine, ki jih razstavljamo, so kunci, perutnina in golobi in pa še nekaj ptic, okrasnih ptic. Pri kuncih je zastopano 19 pasem, pri perutnini 24 in golobov okoli 32 pasem. Kaj pomeni? To pomeni, da vsaka pasma ima svoj standard, se pravi tako kot v kinologiji, nemški ovčar ima svoje značilnosti, pudel svoje, tudi pa tukaj pri nas imamo kunca, ki je težek samo kilogram po standardu in pa tudi 10 kg, ki je belgijski orjak recimo. In vsaka pasma ima svoje značilnosti, po tipu, barvi, namembnosti, se pravi lahko ima za reja za krzno, za meso, za okras ali samo za tekmovanje, tako da te standardi so zelo različni po različnih pasmah. Te pasme so stare tudi po 100, 200, 300 let, recimo, tako da te poreklo vedejo in te standardi so stalno enaki in mi pač kot gojitelji se hočemo prilagoditi tem standardno maksimalno. Maksimalno število točk je 100, pri naši šampioni so največ dosegli 97, to je pa že vrhunska kvaliteta. Velikokrat ste izrekli besedo standard. Mnogi tega niti ne vemo, ker se znotraj te besede skriva pravzaprav posamezna žival, ki v tipu, v načinu, v kilogramih, kot ste rekli, po oblikovanju, pri obliki, na nek način dosega neke normative, ki ste jih postavili. Dajte mi recimo, povejte, kaj se recimo ocenjuje pri golobih, da bomo razumeli, kako, na kakšen način se to dogaja tudi pri ostalih?
Ja, pri golovih je tako, so zopet kategorije letalci, to pomeni, da meri se čas, koliko let, čas, koliko ur letijo v zraku. Drugi so prevrtalci, ki se vrtijo in oblikujejo te. Eni so ekonomski, se pravi kingi, teksani, to so taki živali, ki so tudi lahko uporabljajo za meso. Potem so strukturni golobi, se pravi različni, to so pavčki, imitacije pava, potem lasuri, različni, bolj za okras namenjeni, ne? Tako da pri nas, naši gojitelji večina to gojijo za okras. No, še posebej zanimivo za mene, ki poznam kmečko dvorišče, so bile kure, pa tudi kakšne gosi in race in tu znotraj je bilo kaj videti. Zagotovo sem spoznal tiste, ki v ekonomskem smislu pomenijo prirejo jajc ali prirejo mesa, ali pa tiste, ki sledijo in so pravzaprav samo bolj za okras, majhne, velike, spomnim se tistih turških kokošk, pa še marsikaj takega, no, predstavite nam to. Ja, pri kurah zopet prav ste opazili, ne, tiste mini pretlikave živali so namenjene zgolj za okras in pa tekmovalni del. Srednje pasme, ko so v tipu nesnic, New Hampshire, Australop, Sussex, to so pasme, ki so kombinirane pasme, namenjene za meso in jajca in po svojim zgledu so tudi lepe. Tako da te ljudje naši, ki jih obiskuje, gledajo z očmito. Potem imamo pa še velike pasme, so brame, kokinkine, ki so tam do 5-6 kg, imajo pa tudi pridobitno meso in nesno se pa slabša, tako da ljudje imajo pa zelo veliki zbor posameznih pasmi, ki so namenjene za določene lastnosti. Videl sem tudi male hišne ptičke, katere so tudi tukaj tekmujete ali to zgolj tako bi rekel prodaja? Tudi te živali se lahko tekmujejo, so kanarčki, ki se tekmuje po barvi, strukturi in petju, egzoti so po izgledu, papagaji pa zopet po skupinah. Pri nas sicer imamo te živali za ogled, zaradi obiskovalcev, ne tekmujemo z njimi, čeprav drugače se v ornitologiji to dogaja. Normalno, kot tekmujemo mi z temi ostalimi živalmi, oni tudi za to, se pravi, fauno. Ne? Pa tudi nekaj manjšega, prav lepega purana sem videl, pa race nekih eksotičnih tipov. To zgolj popestritev razstave ali kako? Ne, to je pa v tekmovalnem delu. Ne? Tudi tekmovalni del je pa zopet po standardu, ki je omenjen. Ta purani, to so bronzani purani, recimo to so do 12 kg težki, so lepi za pogledati in pa tudi svoj ekonomski značaj doma. Imamo pa tudi gosi, ko ste jih videli razne okrasne. To so pa izvirne divje živali, ki živijo v Aziji, Avstraliji, Afriki. Pač so vzgojne oblike, ki pa so pri nas doma, ampak so tako kot naša raca mlakarica, je ta žival živi prosto recimo Afrika pa Azije. Ne? No, če bi takole povedal, kolikor vem, o reji malih živali, bi lahko rekel, da je to posel prav tako kot vsak drugi in da se znotraj tega vrtijo tudi lepi denarci. Ne nazadnje je tu ljubiteljstvo postranska reč, bi temu lahko rekli, predvsem pa tisto poznavalstvo, dobiva vse večje razsežnosti in upam, da to tekmovanje in ta razstava ni sama sebi namen, torej vam v pomoč, vam v veselje, vam rejcem in da ima tudi še drug karakter. Jaz mislim, da je to cilj. Mi delujemo že 32 let tradicionalno, vseh 32 let imamo razstave, in ki so tudi edukacijskega značaja. Se pravi, da izobražujemo obiskovalce, publiko in opažamo, da tudi te ljudje postavijo poznavalci posameznih pasem, ki jih zanimajo. In naš namen je dvojni. Eno je druženje in pa strokovno vodanje gojitve, nabave živali, spoznavanje z standardom, uvajanje mladine v našo aktivnost. Drugi del je pa seveda je pa medsebojno sodelovanje med drugimi društvi, v zvezi, mednarodno tudi sodelujemo za Hrvaško, za Avstrijo in se pravi, da nastavizujemo stike in preko strokovnosti tudi te humani odnos do živali, hočemo doseči, da se živali pravilno negujejo, da se ne mučijo, da jim dajemo tiste zootehnične standarde, ki so potrebni za to rejo živali in s to edukacijo pač uspevamo več ali manj. Takrat, kadar predstavljamo takšne razstave, kot je vaša, se velikokrat sprašujemo o tem, kaj da je prav. Predvsem se mi je zdelo veliko število mladih obiskovalcev, družin, tistih, ki so prišli pravzaprav z namenom videti te živali, radi jih imajo, pa nimajo časa za njih. Veliko je tudi tistih, ki pravijo, da bi se v nekem naravnem okolju te živali veliko boljše počutile in seveda tu znotraj je veliko tistih ključnih, težkih vprašanj, kako odgovoriti na njih? Ja, pred nami moram povedati, da so te živali domače živali, to niso divje živali, to so vzrejne oblike pasem od kokoši, gosi, poranov, kuncov. Seveda, vsak
gojitelj, naš član ima določene standarde, po katerih mora se te mere, proporcije, način reje upoštevati, da lahko ta žival sploh uspe. Ne? Ker če sigurno, če mi te živali spustimo prosto na dvorišče, v blato, ne bojo nikoli tekmovalne živali. Ampak tem živali moramo zagotoviti še boljše pogoje, ko imajo navadne živali. Imamo izpuste, kontakt z zelenjem, svetlobo, pravilno prehrano, pravilno zdravstveno zaščito in vse te skupi, vse teh elementov daje potem šampiona. Tako da naši člani poskušajo, ker so to ljubitelji, poskušajo tem živalim dati optimalne življenjske pogoje in z teh potem tudi produkti tega optimalnega dela je tudi kvaliteta živali. Ne? No, nimamo ravno posnetkov teh bivalnih okolij, v katerih živali živijo, pa vendar no, z besedami opišiva tisto, kaj je v materialnem smislu najbolj pomembno za rejo takih živali. Vem, da je s temi živalmi možno sobivati tudi v majhnem okolju, torej v prostorsko majhnih enotah, da lahko hitro zagotovimo materialne pogoje, prehrane, sej v naravi, bomo rekli, je tega nabora vseh potrebnih prehranskih enot, kolikor hočeš, potem so znotraj tega tudi možnosti dnevne, tedenske, mesečne oskrbe. Skratka, veliko je tega. Gledam na povprečno rejo ali pa sobivanje s takimi živalcami, jasno pa ne govorim samo o tem vašem tekmovalnem delu, ki pa zahteva hudo nego, včasih tudi 4-krat, 5-krat na dan. Za tako navadno rejo živali pod narekovaji moramo imeti prostor, to je prvo namestito, suh, zračen prostor, z izpustom, se pravi vrt, dvorišče, kjer se živali prosto gibajo, prosto prehranjujejo, lahko poišče insekte, razne minerale, kamenčke, seveda s pravilno prehrano, ker vsaka žival zahteva določeno prehrano, ki za njo je fiziološko značilna in če upoštevate te rezultate, seveda so potem tudi produkti tega, meso in jajca, ki imajo neizmerno boljšo kvaliteto, kot pa imajo v farmske reje, ker se te živali že prehranjuje naravno in se gibajo v naravnem okolju. In to tudi produkt, se pravi jajce, meso, je to neprimerljivo. Ne? Ja, spomnim se vseh 10 ali več pretečenih let, kjer smo skoraj vsako leto obiskali takšno razstavo in spomnim se tudi tega, da smo največkrat govorili o tem, da je možno prav s temi malimi živalmi doseči v prehranskem smislu izjemno veliko. Pa jasno, na takšni razstavi se o tem niti ne pogovarjamo, se gre za tekmovalne živali, gre za živali, ki dosegajo na trgu lahko tudi visoko ceno in tukaj je zveza rejcev malih živali tista, ki na nek način skrbi za napredek. No in povprašali smo, kako je s tem napredkom, kaj v Sloveniji to pomeni. Včasih smo rekli, da se lahko zgledujemo drugod okoli, danes pa... Ja, moram reči, da je Sloveniji v zadnjih 30-40 letih ogromen napredek. Da pravi, da ta naloga, ki se je dodala zveza rejcev malih živali in društev, je dala rezultate. Ljudje smo podučili, spoznali o vrstah živali, načinu prehrane, načinu zdravljenja, načinu gojitve teh živali in seveda, ko to enkrat spoznajo ljudje, da vejo, da so neki kriteriji zadoščeni, so tudi rezultati potem vidni. Ne. Slovenska zveza ima 36 društev, vsako društvo ima poprečno po 50-60 članov in zmeraj smo odprti vrat za vse nove člane, imamo vodje sekcij, ki pomagajo potem v uvajanju posameznega gojitelja, ki bi želel se ukvarjati z določeno vrsto živali in potem mu pomagamo pri nabavi, seznanitvi o tehnologiji, zootehniki in veterinarski zaščiti. Ja, ne bi rad izpostavljal samo rejcev iz Brežic. Lahko pohvalim pravzaprav vse rejce malih živali, da radi priskočijo na pomoč, kadar gre za kakšno ozlajšanje, kakšne prireditve. Sam vem, da mnogokrat v osnovnih šolah, na srednjih šolah ali pa ob kakšnih praznikih pridejo in radi razstavijo svoje živali. Vse je pravzaprav to tisto, kar je plačilo za njihov trud. Ampak vendarno, poglejmo notranjo strukturo tistega, čemu rečemo, pripraviti takšno razstavo, recimo v centru Brežic. In vprašali smo tistega, ki je pri tej organizaciji pravzaprav največ pomagal. Poslušajmo. Običajno najtežje pridobiti sredstva. No?
Samo postavitev razstave niti ni takšen problem, ker je to že kar nekaj let traja, tako da je že to bolj kot ne rutina. Pač živali so zbrane po skupinah, po pasmih, tako kot narekujejo standardi, kunce za golobe in za ostalo perutnino, tako da ni nekih večjih problemov, kar se tega tiče. No pa vendarno, priprava take razstave je hudo strokovno vprašanje. Menda ne pripelje lahko kdorkoli si hoče na to razstavo svojo žival in dobi za njo ceno. Živali se prijavijo lahko kot člani društva, ne? S tem, da vse živali morajo biti pravilno tetovirani kunci, ptice, golobi, perutnina morajo biti obročkani. Ne? Ser, zdaj, če nisi član društva, niti do obročkov praktično ne moreš priditi. Ne? Tako da v glavnem označeno mora biti vse. Poleg same priprave razstave pa je verjetno potrebno pripraviti za tako razstavno kondicijo, kot se temu reče, živali doma. Torej, to je najbrž da kar dolgoročno delo. Ja, dela je v bistvu priprava živali, s tem se moraš ukvarjati celo leto. Ne? Od recimo konkretno perutnino izvaliti, zbrati pasmo, ki ustreza standardom, ne? Ker pač standardi obstajajo, po katerih jih tudi sodniki ocenjujejo. Ne? Ne moreš pripeljati pač nekoga kuro, ki jo doma na ograji čisto poloviš, da jo pripelje sem. Ne? Pot je enostavna. V članstvu v društvu rejco mali živali, na podlagi tega se pridobijo obročki, ker za vsako tudi velikost obročka je odvisna od pasme kokoši, tako da to označeno v glavni mora biti. Možno bi bilo pa tudi mogoče, da ni glih član, no, ampak v glavni mora biti označena kura. No. Ko sem se včasih pogovarjal in rekel, da bomo videli male živali, smo najprej pomislili na kunce. Tudi v naši domači reji na kmetih so bili kunci tisto, s čimer smo se ukvarjali otroci in veselje je bilo vedno pri hiši z njimi. Lahko rečem, da so tudi prispevali takrat, ko je bila ta reja resnično takšna, kot mora biti veliko v prehranskem smislu in da je bila reja izjemno zahtevna. Namreč bolezen je hitro zdesetkala tisto, kar ste imeli doma. No in poprašajmo tistega, ki se je ukvarjal s pripravo razstave pri teh kuncih, na kaj je potrebno paziti. Na tej razstavi je najbolj važno to, da so tisti kunci čisto kar naživali. In smisel vsega tega je, da živali gojimo, gojitelji tlele, da so pasemske, zato da se ohranja neka čistoča nekih pasem v Evropi in v svetu. Ja, če bi kunce razdelili, je veliko osnov za takšno delitev pasemske značilnosti, pa so pretežno tise. No, vi nam povejte, na kakšen način delimo kunce. Kunce delimo na več kategorij. To so kunci z velikih pasem, srednjih pasem, malih, teh potlikovih pasem, pa kunce z specifično dlako. To so pač kunci, ki imajo pač posebno kožuh, nima tako kot ostale. No? Če vzamemo kunca kot osnovo za delo v živinoreji, v kmetijstvu, bi lahko rekli, da s kuncem lahko priredimo veliko in ogromne količine mesa. In to je bil tudi njegov prvotni namen. Potem kasneje, verjetno je selekcija pripeljala do tega, da smo pravzaprav po težah razvrščali kunce, tudi seveda po možnostih same prireje mesa, istočasno pa tudi krzno, pa še, kaj bi lahko rekli, tudi ljubiteljstvo in lepota. Tako ste rekli, pa vendarno nekje znotraj tega je tisto, čemu rečemo, no, kunci so na svetu zaradi tega. Glejte, dejansko kunc je kunc. On je, predvsem je namenjen prehrani,
Dokler recimo, ko se rekel, mi med vsemi temi mladimi živalmi, ker se pri mladih živali že zbirajo, ki se vidi po pasinskih značilnostih, izločamo boljše živali veni, ostale pač grejo za prehrano domače potrebe. Ne? No pa kljub temu so neki rejski pogoji, na kaj je potrebno biti pozoren? Dejansko na samo dobro rejo pri koncih vplivajo vse te stvari, od pravilne hlevskih pogojev do prehrane teh živali, ker vemo, da pač v teh časih se da dobiti na tržišču razna dodatki prehranski, ki že brez njih žal ne gre. Pri odabiri samih razplodnih živali je pa zelo pomembno pri teh pasenskih kuncih, da so pač izražene tiste pasenske taboljše značilnosti vsake pasme. Ne? Ker, kakor vemo, deduje se od vsakega starša polovica genu, ne? Tako da ni recimo samo samec tisti, ki je glavni za v te seje. Povejte mi še, ker to verjetno poznate, komercialna reja v Sloveniji je ali je ni v večjih količinah in pa za trg se prideluje meso kuncev? Kuk ves vem po teh podatkih, ko jih imam, zelo malo v Sloveniji, ker ni pravega rejskega odkupa, mislim, ali pa odkupa teh za meso je zelo slabo to v Sloveniji organizirano. Vem, v tujini to zelo dobro izkoriščajo, tako da tudi pri nas na tržišču v Sloveniji se pojavljajo pač žal kunci iz tujina. Ne? Na nek način vsej pri nas doma in v mojem okolju golobi niso bili za prehrano, ampak so se uporabljali bolj kot eksotika. Na nek način so otroci jih izmenjavali med seboj, tekmovali s pismonoši, spomnim se tistih prevrtačev, ki so počeli v zraku vragolije. No, povejte mi še vi o golobih. Kaj je pri golobih najbolj pomembno? Kaj je tisto, česar se moramo zavedati, ko se lotevamo golobo? Jaz smo vse v boksih. Spustim jih zunaj, kada hočem. In gre vsak na svoje mesto zvečer. To se pravi, da jih tako natrenirate, da se vrne nazaj? Ja. Pismonoš sploh. Teta velike sorte pa hodijo samo po tleh. Ne gre na streho, ker je pretežak. Vi se ukvarjate s tem zaradi tekmovanja ali hobi. Zaradi hobija, čisti hobi. Ja pa precej drag, če pride do kvalitete. Pa je, da se tudi odpeljete kam deleč, pa spustite, pa tako naprej? Ne, pismonoše. Samo, jaz ne tekmujem s pismonoši, ampak za govšari. Gremo v Češko, Nemčijo, Avstrijo, največ pa na Hrvaško po Srbijo, ker je največja kvaliteta momentalno teh golobov. Recite mi, kuk tak golob lahko stane, če je res ta prav? Bil sem zraven v Darovarju, kaj je človek dal 500 evrov za žensko, za golobico. Kako bi lahko začel recimo golobart? Ja, s to sorto ne, ker je prezahtevna. Prezahtevna za mladega golobarja. S čim pa? Pismonoši pa letači, ker so bolj odporni na bolezni in na... niso zahtevni golobi. No. Niso zahtevni. Koliko časa že golobarte? Kdo vas je navdušil? Koliko let že? Drugo leto bo 60 let. Od 7. leta, ko predtem sem šel prvi razred, mi je stric prinesel prve golobe. In od takrat sem pa živel 6 let v Ljubljani in sem vsako soboto, nedeljo prišel domov zaradi golobov, no, tudi zaradi staršev. Eden od članov pa je tudi Zagrebčan, ki je član Brežiškega društva. Namreč male živali preprosto ne vejo za meje že od nekdaj, danes pa, ko so odprte, zato smo ga povprašali. Pa dobro žive. Večinom vzgajivači so kao i svagdje. Povedal je, da so male živali dobro zastopane tudi v zagrebškem mestu, da jih imajo, lahko bi rekli, skoraj da vse povsod.
Pravi, da je glavnina problema le ta, da na nek način se s tem ukvarjajo malimi živalmi ljudje srednje dobe in starejši in da mladih ni veliko, ki bi se s tem ukvarjali. Ljudje imajo na nek način živali tudi izven mesta, kot sem že prej rekel, tudi na balkonih in pravi, da pripravljajo tudi pri njih razstave, vendar je razstavo pripraviti v Zagrebu drago, zato so sedaj odšli v Zaprešić in po vprašanju, zakaj ne pripraviti veliko, lahko bi rekli, skupno razstavo Slovencev, Hrvatov v tako veliki destinaciji, kot je recimo Arena, je rekel, ja, to bi bilo dobro, nekaj že delamo na tem, meje so sedaj odprte in ljudi je kar veliko, ki sodelujejo pri reji malih živali in tako bi lahko nekaj na to temo postorili tudi skupaj. Sad ove godine radimo na tome, budemo videli preko saveza što će biti i financijski kak bude i sve to. Ja, krucifix lahko bi rekel ob koncu, če bi imel čas, bi si zagotovo privoščil kakšne zajčke. Takrat, ko sem bil majhen, takrat so mi delali veliko veselje. Ja, tudi veliko žalost potem ob koncu, ko sem se nehal ukvarjati z njimi. Za takšne živalice moraš imeti čas, sicer se jim ne posvetiš. Posvetiš pa si jim lahko z obiskom takšne razstave, kot je bila recimo v Brežicah. In veliko je bilo tistih, predvsem najmlajših, mladih družin, da bi le spoznali, da je sobivanje na tem planetu možno samo tako, da nekaj majhnega umre, da ono veliko preživi, ali pa obratno, vse veste, kako je z bakterijami. Tako gre.